Ma sem si jokala. Your heart rate should be 100 with me here. What the fuck? Nice cheeks, my lady. V kino gremo gledat Barbie. Evo, začela sem novo sliko, kot sem rekla, Mikico bom naslikala. Jaz sem nazaj. Dobrodošli na vlog. Si jokam, ker gledam eno youtuberko, ki se je poročila in gledam že frucaj ta Stephanie So, če jo kdo gleda. Dela drugač mukbange, pa tudi ima svoj vlog channel, oglavnem in se poroči in zdaj sem jaz čist objokana, ker pač je čustveno. Pa nisem se zrihtala, malo sem se make-upa naredila, gremo gledati Josh brat gre prvič na triatlon. Tekmovatek, da gremo to gledati. Rola smo že zjutraj šla, najedla smo se, ampak nisem nič snemala, ker nisem telefona zraven cela. Ampak ja, vzamem zraven še ta 2 dni v Nemčiji, pol pa gremo nazaj v Sloveniji. Sem zmatrana, ko jih gledam. Coffee to go Krvšal. Tukaj se ubriše, oziroma slečejo, pripravijo za bicikl in pol grejo naprej na kolo. Ena Laura Filip tekmuje, ki je že zmagala 5-krat Ironmana na Havajih, tisti, ko spremljate to. Laura Filip! Kaj še kdo ne razume, zakaj je Aperol Spritz tako popularen, ker meni je tako gaben. Radler it is. How do you call this? Flammkuchen. Flammkuchen? Maybe a French type of pizza. Yeah. This is gonna be nice bread, like of onions. Laura Philipp zum Sieg heute. Schönen Moment. 2023. Ok, sem da se javim tukaj vmes. Triatlon mi je bil ful všeč, prvič sem bila na takem dogodku, pač nam prvo si misliš, nam se itak nič ne vidiš, ne dost vidiš, ampak je ful tak motivacijsko, zato ker si, ne vem, ker imaš tudi ful starejše tam in ja, pač res spoštujem, da se sploh tega lotijo. Drugač njegovemu bratu je šlo ful fajn za njegov prvi triatlon. Mislim, da je imel cilj, da pride v 3 urah pa pol pač skozi vse, ampak je bil, mislim, da v 3 urah 10 konc. On je sicer bolj tak nabitni, on je tipični tekač, ko so ful suhi, ampak malo smo jedla, malo smo pila tam, tako da je bil fajn dan. Ja, bi še šla na tak dogodek, sigurno.
Tako smo se najedla, da bi šla nareč spat, ampak gremo v kino, gremo gledati Barbie. Eni so ful razočarani, ker pač se zgleda visoka pričakovanja sem. No, jaz grem pa tek čist brez pričakovanj, tako da mislim, da mi bo všeč. Gremo. To je tako veliko, pa drago. Yes, Barbie changed everything. Ok, da na hitro povem glede Barbie filma. Se mi zdi, da mogoče ga eni malo preresno jemljajo. Je sigurno bolj za ženske v smislu, ženske živimo v svetu moških, a ne. In ful je pomembno, kako izgledamo, ne smemo preveč dobro izgledati. Moški lažje dobijo neko spoštovanje, brez da se potrudijo toliko. Ženske se morajo ful bolj potruditi za neko spoštovanje. Ne bi rekla, da je feminističen film, ampak je bolj girl power ali kakorkoli. In bil je ful smešen, tako da zdaj tisti, ki so bili mogoče, če je kak moški bil offended, torej užaljen zaradi tega filma, po moje ne razume heca in se strinja s tem, kar je bilo povedano. Ja, je bil smešen, pa ful mi je bilo všeč pač ta cel koncept Barbie, ne, itak smo se vsaj moja generacija igrale z Barbikami in hotela sem še reči, kolikor so stvari v trgovinah, pač kar se hrane tiče cenejše v Nemčiji, je vse ostalo ful dražje. Recimo ena karta za kino je bila 13 €. Pač je res, da je bil nov film Barbie, ne vem, ampak ja, vseeno 13 € in poloni velik paket za 2, torej ene velike kokice pa 2 veliki Coca-Coli sta bile 17 € ali celo več, nekaj takega. Ful. Dobro jutro, danes je nedelja. Danes sem že zmontirala angliški video, zdaj se nalaga, naredila sličico vse, najedla smo se na hiter. Smo pojedla neke sendviče in danes je plan, da gremo v Heidelberg. Včeraj smo bila v Mannheimu, danes v Heidelbergu, oba sta približno isto oddaljena od tukaj. In gremo gledati eno razstavo teles. Mislim, da je to enkrat bilo v Ljubljani že leta nazaj, ampak ja, pa je ful zanimivo. Mogoče bomo šla tudi rolat tam. Si bomo rolarje zraven vzela, tako da sem si spakirala še kratke hlače. Fajn dan je, ni prevroče. Dajmo. Drugače imam pa fraj vikend na nek način, razen da sem pač en vlog mogla zmontirati, ker sem cel teden streamala, zato da smo zdaj lahko skup ta 2 dni, ko on tudi fraj, tako da mi je se malo bolj dogaja. Evo, sličica je, drugače imam pa nove luči, če ste gledali moj angliški kanal, sem jih kupila na Amazonu. Zdaj so malo visoko, oziroma niso naštimane, sem to bo za stream, ko bom tukaj. Cheers! Cheers! Evo, nujno smo rabila kavo, tako da to je bila prva postaja. To so naši živci, živčni sistem. Kaj smešno zgleda. Koliko imamo tega, Še več živčevja imamo, ampak tisto se sam vidi z mikroskopom. Naše živčevje nas dela to, kar smo in tudi je odgovorno za našo srečo. Nekak sploh občutek sreče nastane. Ampak konec je sreča kombinacija polja, nas samih, kako se s tem pač spopadamo, kaj hočemo itd. To so pa žile, arterije, a je to slovensko arterije? Možganov. Razlika med zdravimi možgani in Alzheimer možgani. Oh my god. Nice cheeks, my lady. Oh my god,
si izmeriš pritisk. Meni je to najljubša stvar za delati. To je po mojem neka ta fora, ko si odrasel, pa si rad pritisk meriš. Pa ko si ga en zmeri, si ga vsi hočejo. Your heart rate should be 100 with me here. The fuck? Excuse me? 0, I think I'm dead. Yours, are you alive? To sem jaz napisala. To see the world. Ta kamera pravi, da sem 23 let stara, okej. In ta razstava teles, oh my god, tak mi je bilo všeč, čeprav tak se mogoče zdi, da je ful nekaj dolgocajtnega, meni je bilo ful zanimivo, poleg tega pač, da so znanstvene stvari, kako telo deluje, itd., bolezni telesa, je bilo tudi ful povezano s tem, telo in sreča. Vsi hočemo biti srečni, tak in jo skozi srečo lovimo in sreča je ful povezana tudi z mislimi, s telesom, nekaj je gensko, nekaj je moč misli, tako da je fajn videti, da je na nek način znanstveno podprto, da sreča je v naših rokah, vsaj v večini, ko gledaš na svet, a boš jamra, boš ti žrtev, ali boš pa vzel stvari v svoje roke, pa boš probo te slabe misli zaustaviti oziroma preusmeriti in iti proti sreči. Je pa res, da naše telo oziroma naše misli so tako narejene, da vedno hočemo več. Torej, ko misliš, ko to dosežem, bom pa srečen in pol priješ do tja in hočeš več, je tudi bilo ful dobro napisano, da dostikrat, ko sledimo tem ciljem oziroma končnim rezultatom, recimo v karieri ali pa materialnih stvareh, pol vidimo, da sreča ne izhaja iz teh stvari, ampak iz teh malih stvari vsak dan in se moramo bolj na to fokusirati. To nam prinese neko zadovoljstvo, ne stvari. Vse to že vemo, ampak tak mali opomnik, ne. Tako da, če ima kdo možnost si to gledati, pa si kaj prebrati, priporočam. 20. Smo šla nekaj malega pojesti, to je mala porcija, ampak je kar dost. Evo, zdaj pa rolat. Kak je fajn v garaži, ko je mehko, mislim gladko, ne mehko. Maybe we should just rollerblade here. Yours are squeaky. Squeaky rollerblades. Sem še bila z rollerji v dvigalu. Malo preveč ljudi za moj okus, pa malo sem pod stresom v mestu rolati. Moj zato ful folka tudi ne rola, zato ker je težko najti fajn poti, pa ne vem. Tak noben ne rola tukaj. V Sloveniji ful rollerjev vidim, tukaj pa nič. V tem gradu sem pa že bila, mislim, da je bilo na angleškem kanalu ful lepo. Čas je, da grem domov, mozol se mi je naredil. Grem pa še najprej v trgovino, v Reve grem, ker brat bi imel rad ta sladki zem. Pa še par stvari bom vzela, ki jih pač pri nas ni, oziroma se ne vem točno kaj, pa tudi suš šampon je bolj poceni tukaj, tako da si ga bom vzela. Da gremo, malo sem se jokala. Dobro, gremo. A ja, pa nekaj za pojesti moram vzeti, pa po možnosti kako kavo, tako da to je plan. Vse sem si kupila, razen vode, pač pozabila sem vodo kupiti. Da vam pokažem. Ampak itak bom šla tankat, pa si bom tam vodo kupila. V glavnem, kupila sem si sadje. Glede na to, da so maline, borovnice pa jagode, 2,63 € ni bilo tako slabo. Sem si kupila en sandvič, chicken, chili, nekaj. Sem vzela sushi in sicer California XL Crunch. Dajem tam mate te, mate čaj, whatever to pomeni, Jož ga skozi pije, pa mi je dober. Grem, imam pa še malo zelenega čaju. A ja, pa kavo sem si še kupila. Predlažnikov macchiato kavo.
Zdaj pa grem naprej. Tanka še ne rabim, ker imam več kot pol tanka, bom pol nekje najdla nekje, da ne oglih 2 € litera, ne. Pa bom tudi tam vodo kupila, saj nekaj čaja še imam. Bom preživela. Po navigaciji sodeč me čaka 8 ur in 20 minut vožnje. Malo stojimo, ker je posod delo na cesti. Jej! A vidite tam naprej ta klanček, kjera gužva je. Ok, kupila sem liter pa pol vode za 3,5 €, ampak ker sem šla še na večji, kjer plačaš 1 €, sem tisti voucher, kaj se reče, izkoristila, tako da, ja, gledam, 3,5 €. Zdaj bom pa jedla suši. Navigacija mi kaže še več zamude zdaj, tako da prijem domov 20 čez 11. Ok, zdaj sem se ustavila, da je na 15 minut, ampak to je moj prvi obrok, pol pa lahko kaos spijem. Še vedno 7 ur pa pol. Te so take ogromne role. Malo sadjem še pojedla. Si že fajn roke umila. Nije to moram zamenjati. Avstrijske vinjete grejo ful enostavno dol. Mogoče te 10-dnevne. Sem kar 2 zanč kupila, ker pač sem vedela, da bom več kot 10 dni. Tako da to imamo novo zrihtano. Kaj se to vleče? V glavnem, šli smo do iz avtoceste, ker je pač neka nesreča in tukaj je tudi gužva do iz avtoceste. Ampak je kolikor sem tako mogla iti tankat in tukaj je perfekt, zraven bil en OMV, ker je bil dizel €60 približno. In še lulat sem šla, tako da zdaj mislim, da do doma bila cool. Mogoče še enkrat tankat. Sam ne vem, če bo kaj odprto še. Moram se poključiti v to gužvo. Good luck, good luck. To pa ne bo šlo jaz mimo. Oh no. It's pretty bad. Ne vem, če me vidite, v glavnem 3:20 imam do konca. Grem zelo lulat, dež gre večino cajta, tako da je malo naporno, pa skozi neka gužva, skozi pa mislim, da bo glih smo v Avstriji. Gremo lutkat, ne vem, aj zaplačat, bomo videli, kakorkoli, lulat mora biti. Mini cola. Kje si ti? Moja mišeka. Hej, Milka, a ješ bavkico? Kaj ti ješ zdaj, Milka? Kaka gnodla. Je že rušlo. Z mamo smo šli malo na sprehod. Kaj je? Jaz sem nazaj. Vedno je fajn biti nazaj v svojem stanovanju, v svojem placu. Zdaj me pa čaka veliko pospravljanja, razpakiranja, nošenja kot po navadi. Malo sem se zdaj z Miko ustalila. Sem si pa naredila še hitro hrano, zato ker sem lačna in preden da se odpravim pa en paket pa v avtu po stvari, bi se rada ne jedla. Sem si naredila jajca, tu imam ržen kruh pa paradajz od mame, pa še malo kremnega sira. A drugače sem na TikToku videla eno foro, da mački daš hrano ali pa priboljške v to škatlo od jajc, da je bolj zanimivo, da ne samo poje hrano, ampak da si jo more uloviti, ker pač ona je notranje muca in ne lovi razen muhe pa mušice. Sem zdaj to omaknila, tako da pač ko bo hodila jaz, bo imela tukaj, bo mogla uloviti hrano. Mika? Ja?
Si malo še zmedena, ali? Ja, ni riskoladu. Smešna punca. Zaspana si, ali? Ja, nimaš cajta spati. Čisto je že prej tak delala, ampak zdaj se bom pol malo z njo legla, ampak moram mi ten paket iskat, ki so mi ga poskušali dostaviti cel teden. Moče mogla zalepiti na tla, ker se premika. Ni dala priboljško, da bo dojela, zakaj se gre. Ej, tu. Išče, te motijo navadni briketi, ali? Navadni briket je. Oh no! Navadni briket je bil bogati. Stačko si pomagi hem pa. Rožo mi je veter podr. Že en teden nazaj sem po kameri videla. Bogica. Zalila s tem, se voda nabrala. Pred dopustom sem vse stvari, ki sem jih imela za uporabila, in sicer sem naredila te jogurtove prigrizke, ki so na TikToku bili ful popularni. Grški jogurt sem zmešala z ostanki sadja, jaz sem imela banano pa nektarine, ponavadi je z jagodami, ampak ja, jaz sem uporabila, kar sem imela. Tukaj zdaj čokolado topim, tako da bom to pomočila v čokolado in pol dala nazaj v zmrzovalnik, da zamrzne. Imam zdaj tukaj dva krožnika, tako da v bistvu enega bom kar vzela, pa bom pomočila. Mislim, da je problem, da se je to začelo topiti tudi, da bom dala nazaj v zmrzovalnik. Razmišljam, da bi mogoče kar tako malo polila potem, da jih ne cele namočim, ker se mi zdi, da je preveč. Ok, dajmo probati, to se je v bistvu ful hitro strdilo, ker je bilo itak zmrznjeno. Jogurtove te so bile zmrznjene, tako da taste test. Jansko ful dobro. Z jagodami bi to bilo tudi ful nice. Drugač pa kimči me je počakal. Meni se zdi okus isti, nič bolj kiselni. Sem pa tudi probala tega, ko sem ga v drugi rundi naredila in je v redu, ampak ful preveč po ingverju ima. Ta prvi mi je boljš, ko sem dala sam ingver v prahu, ta ima pa kar močen okus po ingverju, tako da ja, drugač pa bom zraven špagetu jedla kimči, ker nimam kaj druga, oziroma se ne da kaj pripravljati. Tukaj imam parmezan, tukaj imam tuno, danes bomo jedli nekaj na hitro. Špagete kuham, ker se mi iskreno ne da kuhati, ker nam tak. Vedno je naporno, ko prijem nazaj, pa moram razpakirati, tako ne da se mi. Tako da to pojem. Pol bom naredila skico. Odločila sem se, da bom Miko naslikala in to na malo večji format. Ker ta slika, ko sem jo naredila, je bila ona še dosti mala, zdaj bom pa eno večjo naredila, ker je z mano že več kot eno leto in se mi zdi, da je prav, da naredim eno slikico za njo. Tam sem pa že začela končno zlagati cotike. To sem hodila pokazati, da sem v Nemčiji, preden da sem šla v trgovino po par stvari in sem kupila te kruhe. Polnozrnate, se Josh vedno kupi in so mi ful dobri, tako
pol ga prerežeš in imaš v bistvu kot nek bun. In ja, sem si 2 paketa vzela, ker so mi ful dobri, neki tosti v bistvu. In zdaj imam to odprto, ker je Mika šla not. In ja, stvari imam, hrano imam pod posteljo, ker pač nimam druge placa, ampak to je vse zaprto, pač ni nič odprto. If that makes sense, I don't know. Tadam. Evo, začela sem novo sliko, kot sem rekla, Mikico bom naslikala. To je slika, po kateri bom delala, oziroma delam. In ja, nekaj smo naredili. Mika je dobila novo škatlo, jaz sem pa dobila darilo iz Amazonove wishliste. Oh my god, pač Amazon wishlista pomeni, da jaz dam stvari gor, ki bi pač si jih želim. In če mi kdo hoče kaj kupiti, brez da pač mu moram razkriti naslov ali kakorkoli, da je pač privatno, vseeno, mi lahko iz te liste nekaj kupi in pač ne vem, kaj dobim, dokler ne odprem in dan sem dobila Lego kocke tega zmaja od Harry Potterja in Kindle. Pač nam, če poznate Kindle, ampak to je po mojega, no, kot neka e-knjiga, kjer pač si lahko kupiš knjige, naložiš knjige gor in da nimaš v fizični obliki knjige, ker so ful dražje, pa ful placa zasede, sploh ne, jaz si te, ko so fantazijske ali pa romane, ali pa te romantične knjige, pač itak sam enkrat prebereš, ne večkrat in je ful fajn pač pol imeti na Kindlu. Jaz sem si tega malega izbrala za prvič, zato ker, mislim za prvič pač, moj prvi Kindle, ker se mi zdi perfekt pač za nositi zraven, da ga lahko imaš pač na poti, pa tudi v eni roki ga lahko držiš in bom videla, kako mi je všeč in če bom hotela kdaj večjega si lahko nabavim, ampak ja, pač what? Ful lepo presenečenje, brez razloga, z lepim sporočilom. Hvala za vsebine, ki jih ustvarjaš, za svojo, kako se reče, community, za svojo skupnost. Cenimo te in upam, da še živela v tem. Jaz si vedno te listke shranim, ali pa če mi kako pismo napišete, si vedno shranim, imam tam spod košarico, tako da imam za spomin, ful lepo, ful hvaležna. A ne, Mika? Si ti hvaležna za novo škatlo? Včasih jo treba dati eno stran, ono od rolerjev mogoče. Evo pa smo pri koncu vloga, hvala, da ste gledali, upam, da ste uživali in zdaj smo spet nazaj v Sloveniji, to pomeni te dokaj standardni vlogi so nazaj. Ja, ta teden bo bonus video, okay? Ker imam cajt, ker lahko, ker ga že dolgo ni bilo, oziroma 2 tedna ali neki. Ja, hvala vsem za podporo, vsi, ki lajkate, komentirate, subscribate, kot vedno sem ful vesela, tako da, ja, se vidimo.